Torej, prav lepo pozdravljeni vsi skupaj na drugem pogovoru v nizu pogovorov o rasizmu, ki jih organiziramo v Slovenskem etnografskem muzeju. Današnji pogovor nosi naslov So muzeji lahko prostori preseganja rasizma. Moje ime je Tina Palajič in sem v Slovenskem etnografskem muzeju koordinatorka evropskega projekta Taking Care, etnografski in muzeji svetovnih kultur kot prostori skrbi, ki ga sofinancira Evropska unija v okviru programa Ustvarjalna Evropa. Torej, kot lahko vidite, pogovor snemamo, zato vas prosim, da če seveda to želite, zakrijete svojo identiteto sami. Najprej pa nekaj besed o tem evropskem projektu. Torej, v projektu Taking Care poleg Slovenskega etnografskega muzeja sodeluje še 12 drugih muzejev iz Evrope, in sicer etnografskih muzejev oziroma muzejev svetovnih kultur, ki torej hranijo zunaj evropske zbirke, in mi se skupaj z njimi sprašujemo o tem, kako tovrstne zbirke danes interpretirati. Torej, kakšna je vloga etnografskih muzejev danes in kaj početi z zunaj evropskimi zbirkami v današnji družbeni situaciji. V središče naših prevpraševanj smo nekako postavili podnebno krizo, torej to aktualno oziroma res perečo problematiko, ki se je moramo lotiti s skupnimi močmi vsi skupaj, če želimo doseči njeno izboljšanje oziroma torej ustrezno ublažiti posledice podnebne krize. Potem pa seveda govorimo tudi o migracijah v okviru projekta in z migracijami povezanima v bistvu dvema pojavoma, o vzponu ksenofobije in nekako povečanem protimigracijskem rasizmu. V včerajšnjem pogovoru smo govorili pravzaprav o rasizmu v znanosti z gostom, profesorjem dr. Rajkom Muršičem, ki je poudaril, da znanost ni nevtralna in objektivna, kar se je pokazalo kot še posebej pereče prav ob razvoju idej znanstvenega rasizma. Znanstveni rasizem je namreč vzpostavljal razlikovanje med skupinami ljudi na podlagi njihovih fizičnih značilnosti in je tako na nek način družbeno neenakost in nepravičnost povezoval z naravnim redom. Torej, te neke razlike med skupinami ljudi so poskušali utemeljevati z naravo. Znanstvena skupnost je te ideje sicer že davno zavrgla kot neresnične, vendar na številnih družbenih področjih še vedno vztrajajo. In prav temu so namenjeni tudi ti pogovori, da se pravzaprav o različnih področjih, kjer rasizme prepoznavamo, pogovarjamo. Torej, danes bomo pogovarjali o rasizmu v muzejih in se nekako vprašali, kako so muzeji prispevali k ustvarjanju teh rasističnih idej in njihovemu utrjevanju, torej gre za neko to zgodovinsko vlogo muzejev. Hkrati bomo poskušali pogledati tudi na aktualne muzejske prakse in seveda razmišljati predvsem o tem, kako lahko muzeji s svojim delovanjem prispevajo k bolj kompleksni in celoviti sliki naše družbe. Danes sta z nami dva gosta, sicer zelo sem vesela, da lahko pozdravim doktorico Aleksandro Berberich-Slana, profesorico angleškega jezika s književnostjo in doktorico zgodovine. Doktorica Aleksandra Berberich-Slana je leta 2015 postala predsednica predsedstva Skupnosti muzejev Slovenije, leta 2019 pa tudi članica upravnega odbora NEMO, Network of European Museum Organizations. Od leta 2006 vodi Muzej narodne osvoboditve Maribor, v katerem pravzaprav z različnimi programi zelo nekako si prizadevajo za krepitev spoštovanja temeljnih človekovih pravic in svoboščin in naslavljajo tudi spoštovanje pravzaprav različnosti in sprejemanja drugačnosti. Z nami je tudi magister Ralf Čeplak-Nencin, muzejski svetnik, kustos za muzejske zbirke iz Azije, Oceanije in Avstralije v Slovenskem etnografskem muzeju. Ima več kot 30-letne izkušnje z interpretiranjem zunajevropskih zbirk, tako da so pravzaprav njegovi vpogledi v to izjemno dragoceni in se jih danes zelo veselimo. Od leta 2019 je pa tudi predsednik Mednarodnega komiteja za etnografske muzeje in zbirke, ICME, pri Svetovni muzejski organizaciji Mednarodni muzejski svet, ICOM. Torej, ICME, ta komitej, ki se ukvarja z etnografskimi muzeji in zbirkami, pravzaprav najbolj naslavlja prav današnjo vlogo etnografskih muzejev in aktualne izzive pri interpretaciji zunajevropskih etnoloških zbirk. Ralf, moje prvo vprašanje je namenjeno prav tebi.
nekako vzporedno z razvojem znanstvenih disciplin so se začeli spreminjati tudi muzeji. Vemo, da je zgodovina zbiranja predmetov izjemno dolga, vendar ko so se začele vzpostavljati recimo arheologija, antropologija in druge, je to tudi vplivalo, imelo pomemben vpliv na muzeje in na njihov način zbiranja. Zanima me pravzaprav, kako so etnografski muzeji zbirali s svojim zbiranjem in svojim predstavljanjem, nekako prispevali k vzpostavljanju teh podob o drugem. Katere postopke so uporabljali pri tem, ko so govorili o ljudeh iz drugih kultur oziroma iz drugih kontinentov? Ja, zavedati se moramo, da tako imenovani etnografski muzeji izvirajo ali pa so nastajali predvsem v kolonialnih velesilah in seveda tudi v teh metropolah, kot je London, Pariz, Berlin in tako naprej. Tako da v bistvu večina teh muzejev je začela nastajati v 19. stoletju, kajti te dežele so, kolonialne velesile so želele predstaviti svojim prebivalcem dežele, ki so jih kolonializirale. In šlo je za to, da predstavijo pač ta ljudstva, poleg tega pa tudi naravna bogatstva. Tako da recimo muzej Tervuren blizu Bruslja, ki je znan bil kot afriški muzej, vemo, da je Belgija zavzela oziroma je pač ustvarila kolonijo Kongo in izvajala izjemno nasilna dejanja tam. Ustanovili so ta muzej predvsem kot prikaz veličine, narekovajih Konga in izkoriščanja vseh teh naravnih bogastev in pa seveda tudi lokalnega prebivalstva. In podobno je bilo tudi z drugimi muzeji. Potem v 19. stoletju so bile zelo popularne svetovne razstave in pa celo tako imenovani, ne bi rekel živalski vrtovi, ampak prikaz divjakov, ker se v tem času so smatrali, da so vsa ta ljudstva primitivna, divjaki in tako naprej, in potem so jih tudi uvažali in kazali kot na živalskih vrtovih. Seveda razvoj šel naprej pri teh muzejih in marsikaj se je potem spremenilo, predvsem nekako po drugi polovici ali pa v drugi polovici 20. stoletja, in mnogi od teh muzejev so se seveda začeli zavedati te svoje temne, mračne preteklosti in so potem se začenjali spreminjati. Tako da predvsem 80., 90. leta je čas, ko se začnejo ti muzeji tudi simbolno z preimenovanji iz etnografskih muzejev v muzeje svetovnih kultur spreminjati in pa jasno tudi vsebinsko. Tako da mnogi od teh muzejev so popolnoma spremenili svoje stalne razstave, pa tudi občasne, in v občasnih razstavah čedalje bolj sodelujejo z prebivalci iz teh izvornih dežel ali pa tudi z priseljenci iz teh dežel, in jasno na ta način prihaja do mnogo bolj demokratičnih razstav oziroma kontakta tudi z obiskovalci. K temu se bomo še vrnili nekoliko kasneje. Zdaj bi me pa mogoče tako zanimala vloga zgodovinskih muzejev v tej luči, v tej obravnavani luči. Torej, kako pravzaprav se zgodovinarji soočajo s tovrstnimi vprašanji in mogoče tudi konkretno vi v Muzeju narodne osvoboditve. Torej, tudi ko recimo predstavljamo neko zgodovinsko dogajanje v nekem prostoru, se lahko hitro zgodi, da so nekateri spomini, nekatere zgodovine spregledani, marginalizirani v tovrstnih predstavitvah.
Ja, najprej lep pozdrav vsem. Res je, tudi zgodovinski muzeji se soočamo s tem, pa bom kar na primeru našega muzeja povedala, kajti naš muzej je kot Muzej narodne osvoboditve Maribor, ki je nastal leta 47 kot zbirka in 58 kot samostojni muzej, posvečen predvsem drugi svetovni vojni, nastal prav zaradi rasizma, nacionalizma in vsega, kar je pač sledilo po tem pojavom, potem z drugo svetovno vojno. In človek bi rekel, da se seveda na tem nekaj naučimo, da bi se morali na tem nekaj naučiti, vendar so tudi zgodovinski muzeji šli v to smer, sedaj iz raznih razlogov. Ne gre tukaj za neko eno zanomerno potvarjanje zgodovine, čeprav je tudi tukaj seveda veliko takih pojavov, muzeji so namreč velikokrat odvisni tudi od politike. Gre predvsem za dejstvo, da je pač v pokrivanju, oziroma dostikrat za dejstvo, da je v pokrivanju zgodovine včasih kaj enostavno prezrto, pozabljeno, ali pa muzej enostavno ne more slediti potrebam, ki jih zgodovina nalaga, torej ki bi potrebam okolja in pa pisani zgodovini okolja. Tako je tudi Muzej narodne osvoboditve Maribor, bi rekla, padel v to eno vrtinec tega in leta 2015 takrat, oziroma po tistem, ko smo se soočili tudi v Mariboru in okolici z tem begunskim valom, smo začeli razmišljati tudi o tem in istočasno tudi NEMO, Network of European Museum Organizations, kako se zgodovinski muzeji ukvarjamo z temi tematikami, kako smo, oziroma kako so vse te tematike vidne tudi v naših zbirkah in pa na naših razstavah. No, in pri nas smo morali ugotoviti, da za mesto, katerega prebivalci so bili v tistem trenutku rojeni v kar 107 različnih državah sveta, zelo slabo pokrivamo vse te prebivalce našega mesta, jih velikokrat pozabljamo in ne vključujemo pač v vse naše delovanje. Seveda je nemogoče pričakovati, da bomo čisto vse uspeli pokriti, je pa dejstvo, da je potrebno vsaj delati na tem in se truditi v to smer. No, istočasno, oziroma nekje v tem času je tudi, bi kar delila, če bi si morda to kdo... ne morem deliti. No, v glavnem bi vam priporočala... Ja, zdaj pa lahko. Ja, bi priporočala tole publikacijo, ki je takrat izdal NEMO, Museums, Migration and Cultural Diversity, in sicer smo konkretno takrat izdali nekaj priporočila za muzejsko delo in jaz bi to kar priporočala vsem muzejem, da si to preberejo, dostopno tudi na spletni strani NEMA. In moram reči, da smo tudi v našem muzeju iz tega črpali, da smo se začeli ukvarjati torej s vsemi prebivalci našega mesta, pa seveda severovzhodne Slovenije, ki jo pokrivamo. Mislim, da je to tudi naloga čisto vsakega muzeja, da bi si moral vse prizadevati v to smer, če že je nemogoče čisto vse pokriti. Zagotovo se v zadnjih letih tudi vedno bolj opažajo tudi v zgodovinskih muzejih prizadevanja, da sledimo temu trendu, da se pač odzivamo na dogajanja v družbi, tako kot se pač od nas pričakuje, glede na to, da bi naj bili predstavniki celotne družbe. Naše muzeje smo kot odziv na to takrat naredili in začeli razstavo Mariborski mozaik. Mozaik zaradi tega, ker smo sestavljeni iz res pisane, oziroma Maribor sestavlja res pisana druščina, ki je močno vplivala tudi na razvoj našega mesta. Ob tej razstavi smo začeli izvajati, oziroma naš kustos Uroš Dokl začel izvajati Muzej za mir. V glavnem, zelo veliko smo začeli delati na tem, pa nismo edini. Slovenski muzej, tudi vem, da je Etnografski muzej takrat zelo veliko delal, oziroma še vedno dela, in tudi še nekateri drugi. Težave, oziroma to so pač stvari, s katerimi se soočamo, tudi ne samo Etnografski muzej, torej tudi zgodovinski muzej, pa seveda tudi galerije. V glavnem, jaz bi rekla, da je to vprašanje celotne muzejske javnosti. Vprašanje pa je seveda, kolikor se kateri muzej in galerija na to odzove in dejansko začne spreminjati svojo politiko. Ja, zelo se mi je zdelo zanimivo, oziroma se mi zdi pomembno poudariti tudi zdaj na tem mestu, da ste se kot edini muzej v Sloveniji, vsaj po mojem vedenju, odzvali tudi na rasistične ideje, ki so v medijih krožile v zadnjem obdobju.
Mogoče, ne vem, poveš več o tem, zakaj ste se tako odločili, kaj ste v svojih izjavah zagovarjali. Ne, torej, vidim nekako vaš ta odziv kot posledico tega, kako razumete, ne, torej vlogo muzejev v sodobni družbi. Jaz zagovarjam nekako prepričanje, poskušam zdaj najti, da bodo lahko ljudje videli ta naš odziv. Aha. Mi pač muzej razumemo kot mesto oziroma institucijo, ki se mora odzivati na, torej, ki ne govori samo o preteklosti, ampak se mora glede na izkušnje iz preteklosti tudi odzivati na dogodke v sedanjosti, ne. Veliko izjav je bilo v zadnjem času oziroma predvsem v ameriških muzejih, v ameriškem združenju, pa seveda tudi v evropskih od leta 2020, od tega gibanja obojenega, torej Black Lives Matter, in veliko glasov je bilo pač o tem in zapisanih tudi nekih deklaracij muzejskih, ne, da je potrebno dediščino in zgodovino uporabljati kot orodje v boju proti rasizmu in diskriminaciji. To, kar mi počnemo konkretno že s tem muzejem za mir že več let, in to je tudi ena najbolj obiskanih naših programov v muzeju, da je potrebno organizirati razprave in o teh vprašanjih in predvsem, da je potrebno postavljati vprašanja in pa izzivati prakse, ki podpirajo rasizem v vseh oblikah. No, in ker si v našem muzeju dejansko prizadevamo za to, pa ne samo v teoriji, ampak tudi v praksi, se je nekako zdelo, bi se mi zdelo neodgovorno, da ne bi odreagirali na zapise, ki se v zadnjem času na žalost res v ekstremnih oblikah, pa ne samo zapise, ne, malo pogledajte tudi kakšne televizijske kanale, pa predvsem pa družabna omrežja, to je grozljivo, to je nekaj, kar jaz upam, da bomo začeli zaustavljati in pa preprečevati, ne samo naš muzej, ampak tudi drugi. In tako smo tudi odreagirali na pisanje lani v časopisu Demokracija, ja, tale Presežki 5, ne, torej. To je bil en tak članek, ob katerem te res spreleti srh, ne. Glede na to, da smo mi že skozi zgodovino doživljali, kaj pomeni, ko te nekdo dojema kot manj vredne pripadnike neke družbe, glede na to, kaj je naša družba dala skozi v drugi svetovni vojni, se mi zdi katastrofalno, da se to pojavlja tudi v sodobni slovenski družbi. No, in ni bilo vprašanje, bilo je samo kako in na kak način in kdaj odreagirati. No, in to je zapis, ki ga z vami delim, ki smo ga objavili na Facebooku. Moram res reči, da mesto Maribor se je očitno nekaj naučilo na vseh strahotah druge svetovne vojne, kajti muzej je doživel ogromno podporo in pa navdušenje nad tem našim korakom, kar mi daje nek optimizem vseeno za prihodnost, torej, da so ljudje, da vidijo, kaj se dogaja, da želijo, da se to ne bi dogajalo, da pa nekateri se enostavno bojijo. Zdaj, zakaj smo bili mi kot naš muzej edini, ki smo na to odreagirali, ne vem, ne bi hotela niti ugibati. Dejstvo je, da smo tudi mi, kar smo videli v zadnjem letu, zelo odvisni od politike. Bi pa si želela, da bi bilo takšnih odzivov vedno več, pa ne samo strani muzeja, ampak tudi strani celotne družbe, kajti ne želimo se, oziroma vrnili smo se v 30. leta 20. stoletja, mislim pa, oziroma upam pa, da se ne bo to tako stopnjevalo, kot se je takrat. To je bila en takšen naš odziv. Naslednji odziv, jaz sem pa seveda optimistično vedno upaš, da ne bo več potrebno, ne, ampak tudi pred zelo kratkim, torej 28. januarja, ponovno intervju, ki ga je opravila Norma Brščič na
na televiziji, Nova 24, kako že se ogračujem, ne gledam, oziroma sem nehala gledati, ker nimam želodca za to. Objavili smo pač članek o tem in pa seveda to znova odgovorili na vprašanje oziroma na trditve, da je šlo za svobodo govora. To ni bila svoboda govora, nič od tega, kar objavljajo, ni svoboda govora, kajti tudi svoboda govora ima svoje meje do tistega trenutka, ko prizadeneš ali groziš nekomu drugemu. To je bil čisti rasizem, to je bila govorica sovraštva in ponovno smo pozvali nesovražnemu govoru. No, za veseljem smo ugotovili, da se v Mariboru nam pridružil tudi Narodni dom, ki ima velik domet, posebej s svojim festivalom Lent, tako da nismo sami, seveda pa pozivam tudi druge. Sedaj je skrajni čas, sedaj mogoče še to lahko ustavimo. Če pa še kdo dvomi, pa naj si malo pogleda, naj si odpre te časopise in televizijo, malo pogleda, hitro se bo zavedal, da je pač potrebno odreagirati in reči ne. Ja, zelo pomembno se mi zdi, da si v bistvu izpostavila to, da muzeji ne samo odslikavajo nekega dogajanja oziroma prikazujejo, hranijo, interpretirajo, prikazujejo neke pretekle elemente, ampak da tudi soustvarjajo realnost. To je recimo ravno dober pokazatelj bil ta vaš odziv. Tukaj se mi zdi zelo pomembno, da to, kar je recimo Ralf se ti prej že tudi omenil, o čem govorimo v muzejih, na kakšen način govorimo o tem, in ravno etnografski muzeji so začeli že kar nekaj let nazaj opozarjati na pomembnost tega, da se sodeluje z izvornimi skupnostmi. Torej, da se to znanje, ki ga muzej ustvarja in posreduje javnosti, da se v bistvu ustvarja skupaj z samimi nosilci dediščine. Tukaj me zanima, kako recimo to počne Slovenski etnografski muzej. Ti sam si namreč mnogo tovrstnih projektov izpeljal, tako da lahko mogoče prav na podlagi svojih izkušenj opozoriš na ta pomemben element. Ja, Slovenski etnografski muzej se zelo zaveda predsodkov in stereotipov in tako naprej. Tako da pred leti smo začeli z festivalom romske kulture v sodelovanju z nevladnimi organizacijami Romov, tako da smo dejansko skupaj delovali in ta festival se je razširil. Prvotno je bil mišljen samo v našem muzeju, ampak takoj se je razširil še v Maribor in pa tudi po drugih slovenskih mestih in odziv je bil zelo velik in jaz mislim, da takrat je bilo to uspešno, ampak žal je potem zmanjkalo denarja, seveda se tudi tu politika vmešala, tako da je to nekako zamrlo. Sicer še deluje pod imenom Romano Čon, vendar v zelo osiromašeni obliki. Ampak bil je pa to res festival, ki je zajemal vse, ne samo razstave, ki so pač klasična muzejska govorica, ampak tudi glasbo, recitale, poezijo, ples, filme in tako naprej. Tako da potem je celo prestopil meje, predvsem te nevladne organizacije so organizirale ta festival še tudi v drugih državah, ne samo v Sloveniji. Tako da se mi zdi, da to je bila zelo pozitivna zadeva, žal pa če je to nekako zamrlo. Potem smo tudi mi reagirali leta 2015 na ta begunski val, tako da smo šli sami na teren in smo pač nekaj dni delali skupaj z begunci, pomagali tem beguncem in jasno na ta način tudi izkusili to njihovo trpljenje in tudi na podlagi tega naredili več razstav. Zelo odmevna je bila razstava Čakajoči, tam so se ljudje tudi fotografirali in tako naprej in tudi medijsko je bila dosti odmevna, v marsičem tudi zelo negativno kritična, češ kaj se mi gremo. No, potem recimo v razstavi, ki sem jo sam pripravil, Afganistan, smo tudi se lotili aktualnih dogodkov, beguncev, imigrantov in tako naprej, skratka, teh zadev. Tako da se dela marsikaj, lahko bi se pa še verjetno dosti več. Zdaj, glede na to, da muzeji le privabljamo mnoge šolske skupine, mladino, zdi se mi zelo pomembno, da ravno proti tem
predsodkom, stereotipom, rasizmu in vsem tem je nujno treba začeti ravno z najmlajšimi. Se pravi, od šolstva, od šol do muzejev in morda tudi drugih inštitucij, jih nekako ozaveščati. Očitno pa je treba ogromno časa in energije vložiti v to, kajti vidimo, da marsikje še vedno reagirajo zelo negativno, zelo ali pa čedalje bolj. Mene recimo osebno me je res pretreslo, ko pred leti so želeli integrirati nekaj afganistanskih otrok v osnovno šolo v Kranju in so tam reagirali tako učitelji kot tudi nekateri starši izjemno negativno. Tako da tu absolutno sem prepričan, da je poslanstvo muzejev, da ozavešča čim širšo javnost o teh problemih. In se strinjam popolnoma z Aleksandro, da smo zabredli v neke zelo čudne čase in upam, da bomo le s skupnimi močmi išli iz tega pametnejši in morda tudi bogatejši, notranje bogatejši. Ja, omenil si to pomembno vlogo muzeja, da ozavešča javnost, da svojimi programi izobražuje otroke, prav mislim, da si ta element prav posebej poudaril. Mogoče bi Aleksandra tebe vprašala, kako pa vi poskušate z otroki naslavljati pravzaprav ta vprašanja solidarnosti, medsebojnega razumevanja, preseganja teh nekih nestrpnosti in podobno. Ta program Muzeji za mir, si prej že omenila, oziroma Muzej za mir. Muzej za mir, ja. Ja. Torej, ta program se je takrat uredil prav iz potrebe po pogovoru o teh stvareh, o teh vprašanjih, tudi torej razen teh beguncev, ki so prečkali tukaj v velikem številu, poleg Maribora proti Šentilju in drugim mejnim prehodom, so se oglašali tudi profesorji, učitelji zaradi tega, ker so se v šoli znašli oziroma soočili z izjemnim porastom nestrpnega govora, sovražnega govora. V glavnem, bilo je res zastrašujoče, pa ne samo med učenci, ki seveda zadeve prinašajo od doma, to je potrebno vedeti, torej znova od odraslih, tudi med učitelji se je veliko tega pojavljalo. No in ker mi dejansko zelo tesno sodelujemo z svojimi, ko jim rečemo kar zunanji sodelavci, torej temi delavci vzgoje in izobraževanju, in ker se je o tem že razmišljalo potrebi po takem programu v muzeju, se je rodil Muzej za mir, ki ga vodi Uroš Dokl, včasih se mu še kdo pridruži, glede na to, da imamo res izjemno povpraševanje po tem programu. Soočiti se je pač bilo potrebno z dejstvom, da je sovražni govor, da so predsodki, da so stereotipi naša realnost, pa se to ni nekaj novega, tako je bilo pač vedno. Takrat se je pač ponovno razširilo in sedaj se ekstremno hitro širi in kot ogenj, malo zatli, potem pa imaš že takoj gozdni požar. No in mi se v našem muzeju s tem Muzejem za mir poskušamo boriti proti temu, zaradi tega, ker pa zdaj bom rekla tako po domače, starega konja težko prevzgojiš, pri otrocih je, tako kot je rekel Ralf, treba začeti. In moram reči, da so bile reakcije v muzeju zelo zanimive. Dejansko smo imeli otroke, ki so v solzah odhajali iz muzeja zaradi tega, ker se jim je porušil svet, ampak so bile kasneje reakcije in pa ankete, ki so jih profesorji, učitelji potem med njimi izvajali, pokazale, da je program sprejet z izjemnim navdušenjem prav med mladino. Izvajamo pa ga seveda že od vrtca naprej prilagojenega. Uroš je torej prilagodil za vrtčevsko pa prvo triado posebej in potem tako se pač zahtevnost in pa obseg programa spreminja. Težko je seveda otroku, ki doma posluša, kot je rekel eden izmed njih, cigane je treba ubiti, meni je to tako babica rekla, ker so ji
bicikl vkradli, ne. V glavnem, sedaj pa se soočiti z dejstvom, da pa babica ali pa oče ali pa mati vseeno nimata prav, ne. Ampak moram reči, da prvenstveni odziv mladih pa je, naučil sem se, da ne smem verjeti vsemu, kar rečejo odrasli, naučil sem se, recimo dostikrat slišimo, da ne smem verjeti vsemu, kar govorijo in pa pišejo v medijih, in jaz mislim, če bomo dosegli to, da bodo ljudje oziroma mladina, otroci razmišljati svojo glavo, da ne bodo kar torej odraščali z nekimi predsodki, stereotipi, da smo dosegli svoj namen. Učijo naj se sami, učijo naj se na podlagi zgodovine, kajti mi v ta program vključujemo vse, kar se je dogajalo, točno tisto, k čemur pozivajo sedaj muzeje v svetu, predvsem v Ameriki, ne, torej uporabljajte zgodovino in pa dediščino, torej predmete, kot neprecenljiva orodja v boju proti rasizmu in pa diskriminaciji, in prav to počnemo pri nas. In bomo zagotovo počeli tudi v prihodnje. Prav danes me je Uroš razveselil z podatkom, da se je kar 22 skupine na šole najavilo na ta program. Po eni strani je to razveseljujoče, po drugi strani pa je tudi znak, česar se moramo zavedati, da je potreba po takšnih programih takrat, ko se diskriminacija, rasizem, sovražni govor nebrzdano širita, kajti v takem primeru so taki programi potrebni. Ko sem jaz prišla v muzej, interes za vojne teme, za prvo svetovno vojno, predvsem za drugo svetovno vojno, je bil skoraj ničen, tega je 15 let. Od takrat se je interes za te teme, za to gaženje človekovih pravic in svoboščin vse bolj širi, torej vedno več učitelji vzgoje in izobraževanju, torej delavci vzgoje in izobraževanju povprašujejo po takih programih. Zakaj? Zaradi tega, ker prav to, torej te teme se pojavljajo, ker je potrebno spregovoriti o tem, kaj se zgodi, ko človeku vzameš njegove pravice in svoboščine. Najlepša hvala za ta odgovor. Odprla bi zdaj kar prostor za vaše vprašanja, tako da če želi kdo karkoli vprašati naša gosta, lahko to zapiše v tale klepetalnik ali pa se kar javite in zastavite vprašanje. Mogoče zdaj, ko čakamo na ta vprašanja, Ralf, prej si je omenil to vračanje predmetov izvornim skupnostim. To je nekaj, kar je sploh v tujini, kar se tiče etnografskih muzejev, izjemno močno, ne, torej te pobude so izjemno močne. Skupnosti se javljajo in nekako zahtevajo vračilo teh predmetov. Tudi nekatere države oziroma vlade držav so temu prižgale zeleno luč, če lahko temu tako rečem, ne. Torej se nekako zavedajo pomena tega, da se dediščina, ki je bila ukradena ali pa na nek neustrezen drug način odvzeta, kot vojni plen ali kakorkoli, ne, da se jo skratka vrne tem skupnostim. Lahko mogoče osvetliš, kako uspešni so tovrstni pozivi oziroma procesi vračanja in kaj se dogaja v Sloveniji, ne, tudi to me zanima, ali se mi s tem kakorkoli ukvarjamo, se sprašujemo o tem. Ja, to se je sigurno začelo nedolgo tega, ne. Tudi ko je predsednik Macron, francoski predsednik Macron, izjavil, da je treba vrniti vse afriške predmete v izvorne dežele. Vendar ta proces je po moje zelo, zelo počasen in bo trajal, če se bo sploh to zares realiziralo. Zaradi tega, ker predvsem v teh večjih muzejih, kot je British Museum ali pa, ne vem, Louvre ali pa pač ti večji muzeji ali pa berlinski, argumentirajo spet z protiargumenti, da če ne bi bili ti predmeti odpeljani na zahod, da bi itak že zdavnaj propadli in skratka, da je pač to kulturna dediščina vsega človeštva, da to ni samo kulturna dediščina neke afriške države ali pa neke evropske bivše kolonialne velesile, ampak da je to kulturna dediščina vsega človeštva. Tako da sam sem bolj skeptik, no.
Ampak kljub temu, vsaj pri nekaterih zadevah, predmetih, ki so pa res zelo občutljive narave, kot so recimo človeški ostanki, se mi zdi, da se bolj stvari premikajo in da se dejansko ti predmeti tudi vračajo. Ampak spet, dosti počasi ali pa prepočasi. Zdaj v Sloveniji je situacija dokaj specifična, ne. Seveda Slovenija ni bila nikoli neka kolonialna velesila, vendar so bile prve zbirke v takratnem deželnem muzeju v Rudolfinumu pravzaprav prav neevropske, ne. To so bile, predmeti so prišli iz Južnega Sudana, tako imenovana Knobleharjeva zbirka ali pa tudi Baragova zbirka oziroma Baraga Pirt, ki so delovali na območju Velikih jezer v Severni Ameriki med Indijanci. To so bile prve zbirke, ki so prišle sredi 19. stoletja na območje današnje Slovenije oziroma takratni Kranjski deželni muzej. In seveda tudi ostale, no, in potem do 23. ko je nastal etnografski muzej in je potem so preselili vse te predmete v etnografski muzej. In leta 1964 je nastal muzej, tako imenovani muzej neevropskih kultur v gradu Goričane, kamor so potem večina teh neevropskih predmetov je prišla. Čeprav v Sloveniji je še kar nekaj drugih muzejev, na primer muzej Velenje, potem Celjski muzej, nekaj tudi Ptuj, nekaj Maribor, nekaj Goriški muzej. Skratka, so ti predmeti iz neevropskih dežel raztreseni marsikje, vendar največja količina je prav gotovo v Slovenskem etnografskem muzeju. Zdaj, pri nas se še ni pojavila neka težnja, da bi začeli vračati te predmete. Je pa po drugi strani se čedalje bolj sodeluje zdaj tudi z ljudmi, z prišleki, z imigranti. Ravno ti si bila ena od soavtoric Afrike pred 2-3 leti, ko so sodelovali prav ti ljudje, ki so prišli iz Afrike pri tej razstavi. In to se mi zdi zelo velik korak naprej. Skratka, da tudi pri teh razstavah sodelujemo z ljudmi, ki pač izvirajo iz teh dežel. Ja, to je zagotovo eden od takih pomembnih pristopov, ki v bistvu prispevajo k temu, da so vsebine, ki jih pripravljamo, bolj kompleksne in bolj celovite, ne. Torej, da neko dediščino predstavimo dosti bolj celostno, če lahko tako rečem, ne. Zdaj, zagotovo neke pristope razvijate tudi v zgodovinskih muzejih. Sem prepričana, da tudi sorodne temu, ne, torej sodelovanje z ljudmi, ki so nosilci nekih spominov in podobno. Zanimajo me pravzaprav strategije, ki jih v vašem muzeju nekako razvijate oziroma uporabljate za to, da poskušate dediščino prikazati bolj kompleksno, ne. Torej, da se tudi tiste druge, mogoče spregledane vidike ali pa marginalizirane, doslej spregledane in marginalizirane vidike pokaže. Ja, seveda v našem muzeju se zelo dosti ukvarjamo ravno z zbiranjem te individualne zgodovine, torej spominov, ampak najtežje vprašanje oziroma dve vprašanji, s katerimi smo se morali soočiti v zadnjih desetletjih, je bilo prva zadeva seveda teh več kot 100 različnih predstavljenih držav v bistvu v našem mestu. Torej leta 2015 je bilo to 107 držav, iz katerih so izhajali prebivalci našega mesta. Torej dejstvo, da smo se morali soočiti s tem, da niso zastopani v naših zbirkah in v našem delu ali pa zelo malo. Druga zadeva, s katero smo se morali soočiti že veliko prej, pa je bila tudi dejstvo, da je zgodovina našega mesta izjemno pisana.
da je vse do 1918 predvsem nemška, da se po letu oziroma po ustanovitvi muzeja z to drugo platjo zgodovine skoraj nismo ukvarjali, ne, torej z nemškimi prebivalci našega mesta, da je bilo potrebno razčistiti tudi s temi vprašanji, kaj se zgodi z njimi, zakaj se to zgodi, kakšno vlogo pri tem igrajo Slovenci, zakaj se po stvari po prvi svetovni vojni in pa potem po drugi svetovni vojni tako korenito spremenijo, kaj se je zgodilo z mariborskimi Nemci in tako dalje. To so bile pač, oziroma to so teme, s katerimi smo morali začeti operirati, se z njimi konkretno ukvarjati in jih tudi predstavljati. Zato se v našem muzeju pač zelo zanimive scene lahko doživiš, ne, od družine Šerban kot tipičnih predstavnikov Nemcev, ki so bili izraziti nacionalisti, vendar so pa našemu mestu prinesli velik napredek z elektrifikacijo, z drugo fazo industrializacije in seveda vsi drugi mariborski Nemci, ki so pomenili zelo veliko, so bili pa potem nekako zamolčani. Po drugi strani pa recimo druga svetovna vojna, pa ta oziroma odpor Slovencev, dviganje slovenske nacionalne zavesti. Vse to so v bistvu tudi teme, ki sodijo v to, o čemer danes govorimo. Ne gre sicer za ljudi iz različnih kontinentov, iz različnih držav, gre izključno za nacionalna vprašanja znotraj enega mesta oziroma znotraj ene regije. Pri nas se enostavno s tem ukvarjam oziroma delujem na tak način, da se ne bojimo postavljati vprašanj, da se ne bojimo odgovorov, ki jih dobivamo, in pa predvsem, da se ne bojimo odzivov družbe, kajti naša naloga je, pa če je to všeč komu ali ne, da prikažemo vse plati zgodovine, oziroma da se vsaj trudimo, da prikažemo vse plati zgodovine, vsi pa vemo, da še ni bilo teme, še ni bilo zadeve, še ni bilo razstave, ki bi bila všeč čisto vsem, ne. Tako da odzivi so takšni in drugačni, mi pa moramo ne glede na to svoje delo dobro opravljati ali pa se vsaj truditi, da ga dobro opravljamo, enako je tudi s tistimi odzivi, ne. Zagotovo ni vsem všeč, zagotovo smo komu stopili na žulj s temi našimi odzivi na trenutno dogajanje v družbi, vendar pa to ne pomeni, da to ni naša naloga in da nismo obvezni to tudi narediti. Še enkrat bi vas mogoče pozvala k vašim vprašanjem, torej zdaj je res čas, da se lahko oglasite in mogoče Tanja? Ja. Mogoče, pozdravljeni vsi, mogoče samo en kratek komentar, dodatek. Kot prvo seveda hvala za ta izjemni forum, ki si ga Tina odprla oziroma ki smo ga pravzaprav ustvarjali vsi. Ravno take zadeve, taki dialogi in take predstavitve, tako razširjanje tovrstnih tematik, te točke, da jih ustvarjamo, so izjemno pomembne. Tudi sama sledim vsemu temu, kar se dogaja v naši družbi in si razočaran, pretresen, ogorčen, včasih se ti zdi, da bi najraje kar nekako si zatisnil oči, ne. Če ne gledaš tovrstnih medijev, tako kot je rekel Aleksandar, predvsem pa, ne vem, spletna omrežja ali kaj, ne. To ne pomeni, da tega ni. Tako da mislim, da je to izjemno, izjemno veliko poslanstvo za nas, da se tukaj odzovemo. Veliko je že narejenega, hotela sem dodati samo to, da mi je žal, da ni nihče omenil tudi otroškega muzeja v Muzeju novejše zgodovine Celje. Ta oddelek je pred leti, takrat, ko sem bila še jaz tam, mogoče pred 10 leti, se deloma preoblikoval v muzej za otrokove pravice. Se pravi, prav poslanstvo tega oddelka je spodbujanje in razširjanje in ozaveščanje otrok in pa celotne družbe o otrokovih pravicah in dolžnostih. Tako da je tudi en tak odprti prostor, en tak odprti varni prostor, kjer se lahko najmlajša publika pravzaprav nekako razvija to zavest in morda najde kakšne odgovore na vprašanja, ki so jim tako med vrstici zastavljena. Tako da to je en tak v redu poligon, hočem reči, da je več teh točk in da smo v muzeju res pomembni.
Pri tem, kar se mi zdi pa še pomembneje, pa je, da se pri tem svojem delu povezujemo z drugimi institucijami. Se pravi, ne samo šolami, ti šolski programi, seveda, da prihajajo šole sem, oziroma da tudi muzeji s določenimi vsebinami zahajamo v področje izobraževanja, tudi drugimi raziskovalnimi institucijami, da smo vključeni v različne mednarodne evropske projekte, kjer gre za preplet različnih vsebin, tudi za preplet, na primer, z umetniškim področjem. Tako da samo tako bomo res lahko ustvarjali neko skupno, močno obrambo in zavest pred vsemi temi, da rečem, razlikovanji in nepravilnostmi. Tako da samo to se želim. Tukaj, če smem, se absolutno strinjam s Tanjo. Najprej glede Celja, se veš, spomin je zelo kratek, ne. Je dejansko res, da je kar nekaj muzejev v Sloveniji, ki se ukvarjajo s tem, ne, pa v tujini tudi. Jaz bi, prav tako je res, da je potrebno sodelovati in malo sem bila negativno presenečena v bistvu. Sedaj je ob kulturnem prazniku Skupnost občin Slovenije pozvala, da vsi skupaj nastopimo pod skupnim naslovom Kultura dialoga, pa je bil v bistvu odziv, pa ne govorim samo o muzejih, ampak na splošno zelo majhen, ne, na to konkretno akcijo. Jaz pa mislim, oziroma glede na to pa, da poziv velja za celotno leto in glede na to, kar je tudi Tanja omenila, ne, da je grozljivo spremljati, ne, da te, blago rečeno, kap zadene, sploh če spremljaš Twitter, katastrofa. Jaz mislim, da bi bile takšne akcije nujno potrebne in da bi še bilo potrebno pograbiti tudi to akcijo Skupnosti občine Slovenije Kultura dialoga in da tu muzeji odigrajo tudi pomembnejšo vlogo. Jaz sem zasledila samo nekaj odzivov na to akcijo, konkretnih odzivov, predvsem spletnih. Dajmo še eno leto, je še dolgo, pa težave, s katerimi se trenutno soočamo, ne bodo izginile jutri, pa še dolgo po moje ne. Posledice tega, kar se trenutno dogaja v družbi, bodo pa zelo dolgoročne. Hvala. Bi mogoče še kdo imel kakšno vprašanje ali pa komentar? Ja, zdravo. Sebastian, pozdrav vsem. Jaz bi imel eno čisto direktno vprašanje, ker je Aleksandra tako lepo v bistvu povedala eno problematiko in sicer tega, da se muzeji premalo ali pa sploh ne odzivajo na določene situacije, sploh v zadnjem času. Čestitke, Barbara, oziroma Aleksandra, da ste se pri vas odzvali na tak način. Čisto direktno vprašanje, zakaj se ne odzivajo, ne? Ali pa če se že nekdo odziva, ne, je to iz regionalnega muzeja, ne iz nacionalnega, ne. Je to zaradi tega, ker ima pri določenih muzejih pač politika večjo vlogo in hočejo biti pač bolj politično korektni, ali kje vidite, oziroma gosta, kje vidite problematiko, da se muzeji ne odzivajo v tej meri, ki bi se morali, in se zavedati v bistvu neke vloge in vpliva, ki ga muzeji imajo na ljudi oziroma na okolje, kjer so. Prvo vprašanje, drugo vprašanje je pa ta, inkluzija je ena od besed, ki jih v bistvu v zadnjih 20 letih muzeji precej omenjajo. Se mi pa zdi, da je nekako to vključevanje je premalo vidno znotraj delovanja, na kak način v bistvu vključujemo ljudi, ne. Večinoma jih muzeji želimo ljudi vključevati v naše razstave, ne. Premalo pa se v bistvu muzeji vključujejo v okolje, ne, s tem, da vprašajo okolje, kaj si v bistvu okolje sploh želi, ne. In na tak način v bistvu mi vse skozi vplivamo na okolje z lastnimi vsebinami, nismo pa vedno prepričani, ali te vsebine dejansko okolje potrebuje, ne. In me zanima, na kak način v bistvu, če sploh muzeji se vključujejo v okolje na tak način, da okolje vprašajo, kakšne vsebine si sploh želijo, ali to samo pač predvidevamo, tako kot je večinoma, da se pač odzivamo na neke aktualnosti. Hvala.
Hvala lepa, Sebastian. Pa lep pozdrav Celje. Mogoče bi jaz, ker vem, da bo na prvo vprašanje, ali pa vse po moje, Ralf veliko bolj diplomatsko odgovoril, kot bi jaz, bom tisto prepustila njemu, razen če bom konkretno izvana. Jaz bi se na drugo vprašanje raje zdaj odzvala, kar se tiče inkluzije. Meni se zdi, da veliko število muzejev v Sloveniji že se trudi oziroma sodeluje z lokalnimi skupnostmi in se trudi, da odgovarjajo na zahteve, na pričakovanja, bom rekla, skupnosti, v kateri delajo. Seveda je to odvisno tudi, oziroma tako bom rekla, mislim, da imamo manjši muzeji tukaj, v manjših okoljih vseeno neko prednost, ker imamo bolj pristno povezanost s skupnostjo, ne. Ampak zdaj konkretno na naš muzej, da ne bom govorila za druge, čeprav vidim in opažam, da delajo na tem zelo veliko. Pri nas smo se zadeve lotili tako, ker smo pač veliko govorili o tem, da sodelujemo, smo na nek način sodelovali, ampak to ni bilo neko strateško sodelovanje. Smo se sedaj, ko smo spreminjali strategijo muzeja, torej bilo je potrebno narediti strategijo za naslednjih 5 let, zadeve lotili tako, da smo oblikovali različne skupine, ki v sodelovanju povabili širšo lokalno skupnost, in sicer je bila to skupina vzgojiteljev, učiteljev, profesorjev, potem skupina zunanjih sodelavcev oziroma ljudi, enostavno javnosti, lokalne skupnosti, skupina delavcev, torej ljudje, ki delajo v muzeju, in zadeve smo imeli nastavljene še širše. Vpraševali smo tudi ljudi, ki ne obiskujejo muzeja, zakaj ga ne obiskujejo, kaj od njega pričakujejo. Želeli smo zadeve zastaviti, kot sem rekla, še širše, ampak nam je korona konkretno ponagajala tukaj, nismo mogli zastaviti tako, je pa vseeno to bil nek začetek. Torej, kaj ljudje, vprašali smo jih, kaj od nas pričakujejo, česa si želijo, na kak način želijo, da se lotimo teh tematik, torej kaj za njih je muzej in kaj bi želeli, da za njih muzej postane v prihodnosti. Jaz mislim, da je potrebno dejansko en tak strateški pristop in dolgoročno sodelovanje, kajti s temi ljudmi bomo sedaj sodelovali ves čas, spreminjali svoje usmeritve, pripravljali razstave, in poskušali biti po eni strani še vedno strokovni in to, kar pač muzej mora biti, kar se od njega, kar se tiče strokovnosti, pričakuje, po drugi strani pa vseeno res biti muzej odprtih vrat, ne samo da smo to napisali na splet in da se nam je zdelo super, da smo muzej odprtih vrat, ampak dejansko, tako za ljudi, kot za ideje, za pričakovanja, za želje in tako dalje. Je pa to seveda veliko težje, kot enostavno pač narediti svoj program pa mu slediti, ker pač mi tako mislimo, da je v redu. Hvala, Aleksandra. Mogoče, Ralf, Bi jaz tvoj odgovoril, odziv? na prvo vprašanje, ali pa bolj razmišljal. Muzeji so v bistvu stara institucija, od francoske revolucije naprej. In jasno, od takrat so se muzeji spreminjali v najrazličnejših smerih. In zdaj ta stara definicija, ki se zdaj spreminja v muzejih, govori o tem, da je muzej predmet izobraževanja, predmet zbiranja, razstavljanja, tudi zabave in tako naprej. Skratka, cel kup nekih funkcij ima muzej, današnji muzej, tako da ni samo inštitucija, ki bi se ukvarjala z nekimi trenutnimi, morda zelo relevantnimi problemi in bila tudi zelo angažirana, ampak je to lahko dejansko muzej, kamor zaide človek in meditira, recimo, to je tudi ena izmed funkcij lahko muzeja. Tako da zdaj konkreten odgovor je morda tudi, da so slovenski muzealci preveč inertni. To je pač kritika na vse nas. Lahko pa tudi marsikaj drugega. Lahko tudi, da se nekateri bojijo, lahko da pač jih kaj drugega zanima. Odvisno kaj in kako. Ja. Jaz bi morda še vse... Časi se spreminjajo. Prosim. Jaz bi morda dodala samo to, tu se popolnoma z Ralfom strinjam. Dejstvo tudi je, da pač muzej, ko govorimo o muzeju, ko ne govorim kot Aleksandra Berberich Slana, ampak govorim kot direktorica muzeja in v tem imenu tudi nastopam, moram vedno vedeti, da za tem stoji dejansko cel muzej. In
ni enostavno, ne more zdaj direktor nekaj napisati ali pa ena oseba v muzeju, ampak se morajo, po mojem mnenju, vsaj vsi v muzeju s tem strinjati. In če imaš ti zdaj več kot ljudi, več je različnih mnenj in potem seveda pride tudi do tega, ne moreš ti pisati v imenu muzeja, če se vsi v muzeju s tem ne strinjajo. Pri nas v muzeju vse, mi smo to vzeli kot neko svojo nalogo, nek svoj izziv, dejstvo pa je, da 100 ljudi, 100 čudi, in muzej ne more nastopati enostransko, pri tem pa imeti recimo 2/3 ali pa 1/3 ljudi, ki pa v to ne verjamejo. In tudi to je en problem, tako da bo treba najprej začeti delati na ljudeh, da, kot je rekel Ralf, potem pa nastopati kot celotna institucija. Hvala. Natalija, izvolite. Hvala za besedo. Sej Ralf je, bom rekla, že na način odgovoril pravzaprav in tudi Aleksandra, nekako ste v bistvu povzela določena stališča. Je pa res, da v bistvu muzeji dejansko svojim programom, prvo kot s programom moramo izražati pravzaprav neka svoja stališča in odnos in bom rekla to, kar smo se pogovarjali oziroma smo poslušali danes na tem srečanju. Je pa dejansko, če bi želeli, bom rekla, vse izjave, karkoli se recimo pojavi, ki je pa potem kot muzej nastopati, bom rekla, in se v medijih, potem z različnimi, ne govorimo samo o rasizmu, bom rekla, so različne stvari, lahko tudi, bom rekla, z področja znanosti ali karkoli, recimo, zdaj bom rekla, je COVID na vrsti, da predvsem tukaj v bistvu je potrebno gledati stališča tistih, ki se res strokovno raziskovalno ukvarjajo s tem in tako, kot je rekla Aleksandra, da tudi za stališči, ki pa jih muzej potem daje, da je potem to kolektiv, ki v celoti, se pravi vsa strokovna, vsi strokovni delavci stojimo za isto in je potrebno to tako stališče uskladiti. To ni samo mnenje nekega direktorja, ampak je v bistvu gre za, ko govorimo o muzejski inštituciji. Kar zadeva pa inkluzivnost, je verjetno res, v manjših muzejih oziroma lokalnih muzejih, ki so v bistvu bolj v neposrednem stiku, je veliko lažje v bistvu upoštevati inkluzivnost in se jo, bom rekla, tudi mogoče malo bolj dinamično ali pa elastično lahko tudi gre, čeprav tudi v naših muzejih mislim, da skušamo slediti temu, delamo tudi evalvacije, delamo različne, bom rekla, z različnimi mehanizmi se skušamo približati obiskovalcem in v bistvu videti, kaj si želijo. Seveda, bom rekla, je pri načinu financiranja in v bistvu delovanja, kako ga imamo s proračuni v nacionalnih muzejih, mogoče malo manj elastično ali pa prožno, je pa to vsekakor želja. Želja, da muzeji tudi delamo stvari, ki si jih obiskovalci želijo videti, če ne že teme, pa saj ni načini, kako jih želijo videti, ker pač imamo v skladu s poslanstvom, imamo tudi določene naloge. Hvala lepa. Bi jaz to lahko dodala, tu se popolnoma strinjam z Natalijo, inkluzivnost se od muzeja do muzeja razlikuje. Pred leti, in to je potrebno razumeti, pred leti, ko sem bila na konferenci Ameriške zveze muzejev, sem se hotela oziroma sem se udeležila teh okroglih miz in predavanj o inkluzivnosti, ker sem inkluzivnost razumela tako, kot jo razumemo pri nas in sem želela videti, kako in kaj se na tem področju dogaja v Ameriki, sem pa doživela hladen tuš, ker so se oni pod inkluzivnostjo pogovarjali samo in izključno takrat in tu sedaj pride ta Black Lives Matter potem par let kasneje, točno kot izraz tega, koliko katerih nacionalnih in kakršnikoli rasnih skupin je zaposlenih v muzejih. Samo o tem so se pogovarjali in čisto nič drugega. In takrat mi je postalo jasno, da je res to, kar sem rekla, inkluzivnost je v vsakem muzeju, v vsaki državi razumljena drugače zaradi nekega konkretnega okolja, v katerem živi in dela. In jasno je, da se to potem tudi vidi na prizadevanjih muzeja v različne smeri. Tanja? Ja, hvala. Jaz sem že prej hotela pokomentirati mnenje kolega Sebastiana. Če sem ga prav razumela, Sebastian, če sem te prav razumela, si izpostavil, da nacionalni muzeji so manj aktivni, aktivistični in angažirani kot na primer regionalni ali pa lokalni muzeji, manjši muzeji. To sem hotela reči, da to ne drži. To pravzaprav ne drži, ker tudi v nacionalnih muzejih imamo veliko in smo imeli veliko zelo aktualnih programov, Ralf je nekaj omenil,
se pravi vsebin, ki smo jih v Slovenskem etnografskem muzeju pripravili leta 2015, naprimer. Ob tej veliki begunski krizi vemo, da so tudi drugi muzeji tule v Ljubljani, ki se zelo odzivajo, tako preko evropskih projektov, kot preko razstav, kot naprimer Muzej novejše zgodovine Slovenije, pa tudi Prirodoslovni muzej, ki nagovarja naprimer obiskovalce z poudarki o določenih, ne vem, aktualnih problematikah. Tako da tudi tukaj imamo v ponudbi nacionalnih muzejev zelo veliko, dosti angažiranih vsebin. Hvala, Tanja. Ja, če lahko sam odgovorim, hvala vsem. Vsekakor se strinjam, da se muzeji odzivajo na aktualne stvari. Tukaj sem imel bolj v mislih na takšne, ki so seveda družbeno najbolj pereče in na katere se je Mariborski muzej pač direktno isti moment odzval. In glede to, kot je Ralf omenil, da so pač te stvari, da se muzeji vedno bolj odpirajo, se treba tudi zavedati, da se pač s tem, ko se odpiramo, je v bistvu vloga muzejev v družbi vedno večja. In se mi zdi, da se moramo ravno za tega muzeji zavedati te pomembne vloge in se morda še toliko bolj spraševati o tem, kaj družbi ponujamo, na kak način jih ponujamo in na kak način jo odgovarjamo, pa na kak način v bistvu smo v interakciji z njo. Hvala. Mogoče še kakšno vprašanje, še kakšen komentar? Morda bi jaz pred, ne vem, desetletji nekako prevladovalo mnenje, da so muzeji nevtralni, še posebej v Sloveniji. Ampak to je čista neumnost. Noben muzej ni nevtralen. Vsak muzej je nekako tako ali pa drugače opredeljen. Se pa stvari spreminjajo, definitivno. Če ni več nobenih vprašanj, bi mogoče nekako zaključili ravno v tem duhu, ki smo ga zdaj v tem zadnjih nekaj minutah odprli. Prosim vaju za vajine zaključne misli in sicer v zvezi z izzivi, ki tako etnografske kot zgodovinske muzeje čakajo v prihodnosti. Torej, kje so še tisti izzivi, tiste naloge, katerim se bodo morali tovrstni muzeji posvetiti, ne v tako oddaljeni prihodnosti pravzaprav, ampak kar zdaj. Prosim, Ralf. Ja, Clementine Delis, to je bila direktorica Weltmuseum v Frankfurtu 5 let. Ona je pred kratkim izdala knjigo Metabolični muzej. In recenzija te knjige je tudi v ICME News. Si lahko pogledate na spletni strani ICME. Ona govori o tem, da pravzaprav klasičnih etnografskih muzejev ni več, ali pa da pač se spreminjajo, radikalno se spreminjajo. In ona je v tistih 5 letih njenega direktorovanja je vabila umetnike iz vseh drugih kontinentov, ki so sodelovali v muzeju, ki so reinterpretirali ta muzej. Skratka, etnografski muzeji se radikalno spreminjajo. Res je, da so nekateri muzeji že muzealizirani, kot je recimo v Oxfordu. Ampak večina teh muzejev se pa le spreminja in se zaveda, iz česa izhajajo, od kod prihajajo in v kakšno smer morajo iti. Tako da jaz sem zelo optimističen, sploh glede etnografskih muzejev se mi zdi, da imajo izjemen potencial. Ja, podobno nekako bi lahko rekli za zgodovinske muzeje, v bistvu muzeji se pri nas in tujini soočamo z enakimi težavami, z enakimi izzivi.
Za nas, prav tako kot za vse ostale, velja, da se je potrebno soočiti z realnostjo družbe, pa ne samo to, kar se je dogajalo v zadnjem letu, ampak to, kar se pač redno dogaja. Prihaja do sprememb in kot je rekel Ralf, muzeji se spreminjajo in prav je tako. Upajmo samo, da se bo vse spremenilo na bolje. To je vedno, rekla, optimistična sem. Uporabljati bo treba dediščino ne kot samo pač predmete, ki jih je lepo pogledati, pa se večina muzejev že to dela, no, da uporablja kot orodje v spremembah na bolje. In pa še dodatno se bomo morali posvetiti vključevanju in sodelovanju in pa povezovanju. Moram reči, da je zadnje leto, kolikor je bilo težko za nas, vse muzeje v Sloveniji in galeriji, pa tudi seveda širše, govorim zdaj o nas, je vseeno tako direktorje kot muzeje v veliki meri povezalo. Začeli smo sodelovati tudi na nekih drugih nivojih, kjer prej ni bilo potrebe ali pa ni bilo potrebe. Tako da si želim predvsem, da bi ne samo zgodovinski muzej, ampak vsi muzeji tako sodelovali še v prihodnje, kajti veliko lažje bo, pa veliko več besede bomo imeli oziroma večjo veljavo znotraj naše družbe, pa tudi v tujini, da bomo lahko dosegli tisto, za kar si prizadevamo. Najlepša hvala obema za vajine pomembne prispevke k osvetlitvi te tematike, k temu razmisleku o vlogi muzejev in kam pravzaprav gremo v prihodnosti. Hvala tudi vsem vam, ki ste se udeležili tega pogovora, ki ste bili z nami. Hkrati bi vas rada ob tej zahvali povabila še na jutrišnji pogovor. Govorili bomo o rasizmu v medijih in znanosti, in sicer z Anjo Polajnar in Maksom Zimanjem, prav tako ob 11. uri kot danes. Torej, še enkrat lepo vabljeni tudi jutri in za danes hvala, želim vam lep dan še naprej. Hvala lepa. Hvala. Adijo. Čau.